V videu vam bomo pokazali, kako na svojem mobitelu Android vključite mobilno dostopno točko in s tem drugim napravam omogočite brezžičen dostop do interneta. Če na mobitelu še nimate vključenih mobilnih podatkov, jih vključite. S prstom potegnite po zaslonu od zgoraj navzdol in kliknite na mobilni podatki. Zatem pojdite v nastavitve, izberite povezave, mobilna dostopna točka in privezovanje, nato pa pri Mobile Hotspot drsnik premaknite v desno. Nastavitve se lahko na različnih znamkah mobitelov nekoliko razlikujejo. Ime omrežja in geslo lahko po želji spremenite. Ko je mobilna dostopna točka vključena, lahko prek nje brezžično povežete z internetom katerokoli napravo, recimo prenosni računalnik. Nato na prenosnem računalniku poiščite želeno omrežje. V našem primeru izberite Moj mobitel. Vnesite geslo, ki ga lahko najdete na mobitelu ob kliku na Mobile Hotspot in potrdite. Ko se na prenosnem računalniku pri omrežju Moj mobitel izpiše, da je povezano, ste povezani z internetom. Število povezanih naprav lahko preverite na mobitelu v nastavitvah za Mobile Hotspot. Za konec samo še opozorilo. Prenos podatkov se pri tem črpa iz količin vašega mobilnega paketa.